Ja, prva ključna stvar, ki se mi zdi, je, da znamo ustrezno izpostaviti cilje. Ampak pogosto so te cilji tistega, ki je v bistvu celo idejo postavil, ne. Dokler te cilje niso kupili tudi vsi ostali zaposleni, dokler ne razumejo, da je to nekaj skupinskega, nekaj, kar si pravzaprav vsi želijo, da pa to lahko te cilje postavimo na tak način, pa moramo nekako seveda poiskati nek kompromis med nekimi osebnimi cilji, ki jih ljudje imajo, in med nekimi skupnimi cilji. Se pravi, če znamo postaviti to skupinsko motivacijo, potem smo, bomo rekli, 30% izhodiščnih potencialov že vzpostavili, ne. Seveda potem se je pa treba predvsem naučiti, da je treba z ljudmi delati. Kar je ponavadi največja težava. Ljudje, ki postavljajo neke podjetja, so v osnovi neki strokovnjaki na nekih svojih ozkih področjih, niso bili vzgojeni za to, da bi bili menedžerji, ne. Zdaj jih je neka ideja pripeljala do te situacije, da so postavljeni neko vodstveno funkcijo, in zelo pomembno je, da se ljudje zelo hitro naučijo teh vodstvenih spretnosti. Če jih nimajo, včasih kdo seveda že ima, ker je, ne vem, bil v neki družini, kjer so bili vedenjski vzorci taki, da je lahko bilo stvar, ali pa da so bile njegove vedenja taka, da so ustrezna. Tisti, ki jih nimajo, se morajo tega naučiti. To pravzaprav ni tako zelo težko se naučiti, ampak je pa treba seveda iti skozi neke seminarje vodstvenih spretnosti, kjer nekako ugotoviš, kaj je tisto, kar je tvoja naloga kot vodja, ne. Je pa seveda ključno, da znamo z ljudmi delati. Če znamo z ljudmi delati, se moramo naučiti komunicirati. To je tudi ena izmed velikih težav. Potem, da znamo vzpostaviti sistem, kjer bo veliko timskega dela, kjer bo veliko ljudi moramo na nek način prisiliti, s tem, da jih organiziramo, da en del nekega delovnega procesa pač poteka timsko zasnovan, da to nekdo vodi, ker na ta način v bistvu ljudi naučimo delati timsko. Ko jih naučiš, da delajo timsko, seveda vidijo stvari tudi z drugačnih perspektiv, in to vsekakor povečuje kvaliteto produkta, ki ga na nek način ustvarjamo, ali pa neke storitve. In pa predvsem zavedati se moramo, da so ljudje do neke mere egoisti. Če v tem podjetju ne bojo dobili tistega, kar si želijo, bojo šli drugam. Danes v današnjem času je možnosti, da greš drugam, veliko, pravzaprav povsod iščejo kadre, ne. In zato je zelo pomembno, da podjetja, ki imajo neko dolgoročno idejo, ne, da poskušajo res na nek način pošteno delati s svojimi zaposlenimi, da jih na nek način čim bolj vključujejo v neke procese odločanja, dogovarjanja, ker s tem na nek način zagotovimo, da so čim bolj zavzeti, angažirani in motivirani. Vkolikor gre to za tako klasično način vodenja, kjer je nekdo tisti, ki diktira, ostali morajo pa to izpolnjevati, to v današnjem času seveda nikakor se ne obnese. In ko ti toliko in toliko časa porabiš, da nekoga pripraviš za to, da je sposoben v podjetju delati dobro, potem ga je škoda seveda pustiti. Veliko več naredimo, če znamo najti neko skupno zgodbo. To je pa nekaj zelo podobnega, kot da ustvariš en tim v športu in poskušaš z njimi narediti rezultat. Seveda to mora biti skupni cilji, mora biti skupne delovne navade, mora biti podobna stališča, to pa seveda zahteva eno tako učinkovito, koordinirano vodenje vseh posameznikov.